Lepo pozdravljeni. Včeraj so ob 887 testih potrdili 143 okužb z novim koronavirusom. V bolnišnicah je trenutno 141 covidnih bolnikov, v enem dnevu so jih 18 prejeli na novo. Intenzivno nego pa potrebuje 27 oseb. Delež pozitivnih testov je bil 16,1%. Sedemdnevno povprečje potrjenih primerov znaša 422, 14-dnevna pojavnost na 100 tisoč prebivalcev pa 241. V primerjavi s predhodnim dnem se je sicer 14-dnevna pojavnost v Sloveniji povečala za 1, 7-dnevno povprečje potrjenih primerov pa za 4. Po oceni NIJZ je v državi trenutno 5156 aktivnih okužb, kar je 84 več kot dan prej. Število oseb v bolnišnicah se je v zadnjem tednu skoraj podvojilo. Trend zasedenosti postelj se povečuje, kar ni spodbuden podatek. Tatjana Lejko Zupanc z infekcijske klinike poudarja, da različica delta zahteva veliko večje kapacitete za zdravljenje v bolnišnici. Kot še sporoča, se bodo bolnišnice zdaj odpirale za covidne bolnike. Ta hip imamo 50 navadnih bolnikov, pa 14 intenzivnih bolnikov. Pripravljamo se za odpirtje kapacitet po državnem planu, smo dolžni imeti 60 navadnih postelj in pa mislim, da 25 intenzivnih, tako da to bomo sigurno ta teden odprli. Kako bo šlo pa naprej, je pa še zelo težko reči, ker se mora seveda odpreti še ostale bolnice v celoti. Nekaj teh bolnikov lahko speljemo tudi z tako zvano neinvazivno ventilacijo. Se pravi, da ne potrebujejo umetnega predihavanja. To je neka razlika od prejšnjih valov. Drugače pa pričakujemo, glede na situacijo na oddelkih, da bo tudi v intenzivi sedaj začelo naraščati število bolnikov. Strokovna skupina pod vodstvom infektologinje Mateje Logar bo po napovedih danes odločala o predlogu novega semaforja ukrepov. Če se bo epidemiološka slika še slabšala, bodo v strokovni skupini predlagali razširitev sistema PCT in pogostejše testiranje tudi za tiste poklicne skupine, za katere je testiranje zapovedano. Strokovna skupina bo danes odločala tudi o predlogu, po katerem bi ob slabšanju epidemioloških razmer bodi si omejili število strank v trgovinah in storitvenih dejavnostih, bodi si določili obvezen pogoj PCT. Ta ne bi veljal za obisk živilskih trgovin. Po srečanju v Bovcu, kjer je po 2 letih zaradi epidemije koronavirusa letos le prišlo do poletnega tabora SDS, kakor tudi tradicionalnega srečanja predstavnikov občinskih in mestnih odborov, so se prejšnji konec tedna srečanja članov in privržencev stranke nadaljevala v Leskovcu pri Krškem, kakor tudi v Gornji Težki vodi. Kaj vse je bilo na dnevnem redu v Posavju, si poglejmo v naslednjem prispevku. Preteklo soboto je v Leskovcu pri Krškem potekalo regijsko srečanje občinskih odborov SDS Posavske regije. Predsednik Posavske regije SDS je bil že na samem začetku optimističen. Tale polni šotor mi daje vedeti, da še vedno ostajamo velika družina, ki lahko odgovarja in ki zmore odgovarjati na izzive tega časa in seveda tudi na izzive prihodnosti. Sršin je opozoril, da je naslednje leto volilno leto, sam pa da je trdno prepričan, da bodo za prihajajoče izzive imeli vse potrebne odgovore. Situacijo v Bruslju je opisala evropska poslanka Romana Tomc, ki je zbranim povedala, da se tudi tam še naprej ukvarjajo z epidemijo. Po njenem bodo morale v prihodnjih mesecih biti sprejete še nekatere pomembne odločitve, med drugim tudi glede migrantskega vala, ki ga je povzročilo stanje v Afganistanu. Ovrgla je glasove prisotne v osrednjih medijih in opoziciji. Ste iz naših medijev slišali, da Evropska unija že pripravlja neke humanitarne koridorje in odpira nove migrantske poti, pa vam vendarle lahko iz prve roke povem, da temu ni tako. Nobena odločitev v tej smeri ni sprejeta. Tudi njeni kolegi humanitarnim koridorjem niso naklonjeni. Epidemija se je dotaknil tudi premije Janša. Kajti žal nismo še dosegli tiste stopne precepljenosti prebivalstva, da bi lahko rekli, da se lahko odpravijo vse omejitve. Vzdržnost zdravstvenega sistema je po njegovem mnenju odvisna tudi od stopnje precepljenosti. Ozrl se je tudi na opozicijo, katere glavna dejavnost je kritika ukrepov sedanje vlade. V 10 letih so prejšnje vlade v
samo za nekatere nevladne organizacije, ki imajo naslov na eni isti stavbi na Metelkovi 6, dale več denarja kot za vse domove za ostarele investicije in za vse investicije v slovenskem zdravstvu. Zaradi slabega upravljanja z državo je bilo le malo učinkov. Ker bo leto 2022 volilno leto, je predsednik vlade tudi poudaril, pod kakšnimi pogoji bodo sodelovali z drugimi. Zdaj, prvi naš pogoj za oblikovanje naslednje koalicije je to, da se vsi strinjajo in to rekel z srcem, ne samo z besedo, da bomo delali za skupno dobro. Ne vsak za svoje interese. Ampak da bo ta koalicija in da bo ta vlada delala za Slovenijo, za skupno dobro. Prav tako morajo biti interesi Slovencev postavljeni v ospredje, natančno pa je treba spoštovati tudi vrednote slovenske ustave. Stranke bodoče koalicije bodo med drugim morale podpreti rezolucijo Evropskega parlamenta o obsodbi vseh totalitarnih režimov. Janša je pozval tudi k čim bolj intenzivnim pripravam na volitve, kakor tudi k čim večji udeležbi na njih. Uprava za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin je tudi letos opravila nadzor kakovosti označevanja in sledljivosti sadja in zelenjave na stojnicah. Inšpektori so izvedli 84 pregledov pri 52 izvajalcih dejavnosti. Največ neskladnosti so ugotovili pri označevanju, navajanju porekla in sledljivosti. Inšpektori so za ugotovljene nepravilnosti izrekli 31 upravno-inšpekcijskih ukrepov, za ugotovljene kršitve pa so uvedli skupaj 56 prekrškovnih postopkov. Od upravno-inšpekcijskih ukrepov so izrekli največ opozoril, in sicer 20. Izdali so 8 odločb, v 3 primerih pa so se odločili za uničenje. Tako so uničili 53 kg češenj, 22,5 kg jagod in 18,8 kg marelic. Zato sadje, ki je bilo v nadzoru tudi največkrat pregledano, namreč ni bilo dokazov o sledljivosti. Poglejmo še vreme. Danes in jutri bodo popoldne še nastajale krajevne plohe in kakšna nevihta. Več pa v vremenski napovedi. Danes bo sprva pretežno jasno z nekaj megle po nižinah, čez dan pa bo oblačnost naraščala. Popoldne in zvečer bodo spet nastajale krajevne plohe, lahko tudi kakšna nevihta. Ponekod bo zapihal jugozahodni veter, ob morju šibak jugo. Najvišje dnevne temperature bodo od 18 do 22, ob morju in na Goriškem do 25 stopinj Celzija. Jutri bo zmerno do pretežno oblačno, predvsem popoldne bo še lahko nastala kakšna ploha ali nevihta. Jutranje temperature bodo od 7 do 13, ob morju okoli 15, najvišje dnevne od 20 do 25 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, toliko za enkrat. Ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.